priznanje pa su podižni rezultati v B skupini. Na prvem mestu so naše sosednje Domžale z 11 točkami. Eno točko manj, torej 10, ima klub FC Tatran. Na tretjem mestu je Maribor Tabor s 5 točkami. Prav tako 5 točk ima FC Koper. Potem sledi nogometni klub Interblok s 4 točkami in še Dobrovce Miklavž s 3 točkami. Thank you.
Bravo Alex! Bravo Alex! Pet Kiki! Jack Kiki! Pet Alex! Pet Alex! Pet Alex! Pet Alex! Oh, my God.
Zadnje srečanje skupinskega dela tekmovanja in sicer na igrišču številka 1 Maribor in Krka Šentjernej, na igrišču številka 2 Rudar Trbovlje in Šenčur ter na igrišču številka 3 Ilirija in Rolte. Долго, долго!